Ne bojmo se polžkov oziroma razumevanja uporabe slušnega pripomočka v dinamičnem okolju. Ljudje pogosto z strahom pristopamo k nekomu, ki malenkost izstopa od običajnega. Osebno res ne maram uporabiti izraza oseba s posebnimi potrebami, ker se mi to zdi res nekako slabšalno. Potrebe ljudi z izgubo sluha niso posebne, so čisto običajne. Želimo se slišati, tako kakor si. Le, da zato, da slišimo, uporabljamo pripomočke. Tudi jaz sama sem se soočila z izgubo sluha, vendar v zgodnji odraslosti in tekom let sem popolnoma oglušela, tako da sedaj uporabljam polževe vsadke obojestransko. In če tudi sem po poklicu delovna terapevtka in se poklicno srečujem z invalidnostjo, mi je bilo izjemno težko. Zato sem pred 7 leti formirala na socialnem omrežju skupino Polžev vsadek, ki ima sedaj že skoraj 300 članov in ki nudi mesto, kjer se lahko dobijo uporabniške informacije. Meni osebno je nekaj najlepšega, ko starši otrok vprašajo, kaj čutijo njihovi otroci, kako doživljajo izgubo sluha, kako je to čutiti in doživljati, ko se starši začnejo spraševati, zakaj njihovi otroci nočejo nositi aparatkov. Odrasli to lahko pojasnimo, pogosto lahko pojasnimo. Lahko je zvok boleč, lahko je neprijeten, lahko je preglasen, morda ga ne prepoznamo, ne vemo, od kod prihaja, nas zvok prestraši, morda nas je pa pričel žuliti procesor ali aparat. Kaj stori v tem primeru majhen otrok? Majhen otrok si aparatek odstrani to motnjo, prične jokati, se umakne vase, lahko postane agresiven do drugih, lahko je neizmerno siten. In vse to je lahko razlog pravzaprav, v njegovem poslušanju. Slušni aparati ter polževi vsadki so čedalje pogostejši. Potrebno pa se je zavedati, da noben pripomoček ni enakovreden naši, če tako rečem, zdravi funkciji. Poleg tega, da imamo na glavi vsadke, da imamo morda v ušesih slušne aparate, kot vidite tukaj na sliki tudi, imamo pogosto, če smo malo starejši, tudi očala, tudi otroci imajo velikokrat že očala, in skrbeti moramo, da vse to deluje. Da imamo vse te naše pripomočke vedno polne, da imamo s seboj rezervne baterije, če je potreba, da imamo tudi različne dodatne sisteme, kot so FM sistemi, in poslušanje z FM sistemi ni tako enostavno in prijetno, kot se zdi. Potem je v tem potrebno seznaniti okolje, v katerem smo. Kar spet ni enostavno. Potem moramo paziti na vse te pripomočke. Kajti, če enega od pripomočkov izgubimo, se nam življenje lahko hudo zaplete, saj ne slišimo, ne sledimo, nekaj časa traja, da dobimo pripomoček. Zato je potrebno razmišljati tudi o varnosti pripomočkov v vseh okoljih. Za otroke da je včasih dobro poskrbljeno z različnimi trakovi, z nekimi vrvicami, ki se pripenjajo, Tako da mimogrede lahko otrok takšen aparatek vrže in se ga ne najde. Ni preprosto. Otroci počnejo vse to, sami skrbijo za svoje pripomočke, hitro se naučijo ravnati z njimi in večinoma jih znajo tudi paziti. Kaj je na to na nas? Da se poučimo o tem pripomočku, da se poduči druge otroke. In sama pogosto razmišljam, zakaj ne bi otrok z izgubo sluha pripravil delavnice za sošolce, ter jih seznanil s svojimi pripomočki. Tako bi morda pregnal svoje strahove in vsekakor bi tudi pridobil na moči. Vsekakor bi imel priložnost povedati, kako zelo se trudi, da je enakovredno vključen med ostale svoje sošolce in vrstnike. Ker poleg pripomočkov, je treba vedeti, da so otroci za izgubo sluha vključeni še na različne vaje poslušanja in podobno, kar vsekakor za otroke ni lahko. In ni preprosto
In pogosto je utrujajoče se ves čas truditi in razumeti okolico in tudi biti vključen. In starejši kot si, bolj se zavedaš morda neke posebnosti na sebi in včasih te to tudi bistveno bolj mori. Tako da jaz lahko rečem, da ni lahko, jaz kot odrasla oseba imam včasih, bom rekla, večje težave, a ne, in rabila sem veliko časa, da sem jih prebrodila, a ne, zato smo se odločili tudi organizirati tale webinar, da poskušamo učiteljem in vzgojiteljem nekako olajšati to, kaj pomeni imeti vsadek z izkušenj odraslih, ki pa so dobili vsadke in slušne aparate kot otroci.